Ne vem, zakaj je moj glas danes zelo čuden, ampak. Živijo, pozdravljeni nazaj na mojem kanalu. Danes je moj glas zelo čuden, zaradi tega, ker sem bila včeraj na enem koncertu. Ne vem, če je to zaradi tega, ampak smo se malo drli včeraj in danes je nekaj čuden. Tako da, prosim, ignorirajte to, že ne vem, kaj mu je. Danes bom razglasila zmagovalca moje nagradne igre sladkarije iz celega sveta. A ste kaj excited? A ste kaj živčni? Najprej sem hotla žrebat prek ene spletne strani, kjer vse vaše imena vtipkam noter in potem mi internet sam ven vrže eno ime in tisti naj bi bil zmagovalec. Ampak pa sem se odločila, da bom vsa vaša imena, pač vse, ki ste se, iščem slovenska beseda za to, udeležili te igre. Našla sem, ja. Vsi, ki ste se udeležili te igre, sem v bistvu v vaš YouTube kanal ime napisala sem gor na te listke in bom zdaj to ročno žrebala. Tako da mislim, da je to še najbolj tako pravično. Nobenega golfanja ali pa kaj ne bo čist pač naključno, bo en žreban. Približno, ne vem, koliko jih je tudi približno 100, pa še malo jih je. Tako da, o Marija. Tako da, pa, kaj jaz delam, kam še to je razbila, to je steklena. A ste pripravljeni? Še prej pa hočem še enkrat reči hvala za vso podporo, res ste srčki, ful vas imam rada, ker ful se nam je naročnikov povečal v zadnjem tednu, odkar imam slovenski kanal, res ful vam hvala. Upam, da boste še naprej ostali na tem kanalu in gledali moje videe, ker prihajajo res dobre videe na moj kanal, pranki, challenge, vlogi, lifestyle, nasveti, krko, lahko tudi napišite pod komentar, če želite videti pri kakšen poseben video in ga lahko naredim. Zdaj pa razglasitev. Ok, tukaj imam to. Čist naključno, ne bom gledala. Oj, oj, zdaj sem jaz živčna. Ne vem, kjer ga naj vse so nekaj skrpr pohne. Tega, rozenga hočem. Rozenga imam. Tukaj noter je zmagovalec. Kdo bi to lahko bil? In zmagovalka prvega slovenskega giveawaya je Pia Pelikon. Pelicon, Pelikon. Čestitke, Pia. Ti si zmagovalka prvega slovenskega giveawaya, se pravi sladkarije iz celega sveta. Hvala ti za vso tvojo podporo, hvala ti, da gledaš moje videe in si zelo prijazna. Pia je zmagovalka prvega slovenskega giveawaya. Pia, časa imaš recimo 2 dni, da mi napišeš na Facebook ali pa Instagram ali pa Snapchat tvoj naslov, da ti lahko pošlam tale čudoviti box, poln sladkarij. Hvala še enkrat, če niste zmagali in če ste razočarani, to je nagradna igra, vsi imate nekako enako možnost za zmago. Prihaja še veliko giveawayov, tako da upam, da ste veseli vsaj za to. Upam, da boste še naprej gledali moje videe in se vidimo v naslednjem videu. Do takrat pa imajte se fajn, bodite pozitivni. Čau, čau!